Gledate Temo dneva na Novi 24.tv. Z vami je Luka Svetina. Nocoj v temi dneva. V nedeljo se končuje 11-dnevno zaprtje države, zato je vlada pretresla in na novo določila vladni semafor. S ponedeljkom bo enotna za vso državo predvidoma teden dni veljala rdeča faza, v kateri so šole in vrtci po novem odprti, medtem ko ne bo več omejitve gibanja v nočnem času. Naš gost bo minister za zdravje, Janez Poklukar. Prve ocene svetovalne službe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije kažejo, da so za april izjemno nizke temperature zadnje dni prizadele vse sadne vrste po vsej državi. Prizadeti so tudi vinogradi, oljke in zelenjava. Ponekod je pozeba po ocenah vzela v spredelek sadja. Kmetijsko-gozdarska zbornica poziva državo k takojšnji pomoči in predlaga več načinov pomoči. Naš gost bo tudi predsednik zbornice Roman Žveglič. Dobar večer. V nedeljo se bo končalo 11-dnevno zaprtje države, zato je vlada pretresla in na novo določila vladni semafor. Tako bo s ponedeljkom enotno za vso državo predvidoma teden dni veljala rdeča faza, v kateri bodo šole in vrtci ponovno odprti, vlada pa bo odpravila tudi omejitev gibanja v nočnem času. No, še vedno bo veljala omejitev zbiranja ljudi na javnih mestih. Prav tako pa se v rdeči fazi kljub nekaterim drugačnim napovedim še ne bodo odpirale terase in vrtovi gostinskih lokalov. To namreč sledi v oranžni fazi. Hkrati se odpirajo nekatere servisne storitve, trgovine, dijaški domovi in glasbene šole. S ponedeljkom se odpirajo tudi smučišča o pogojih, ki so veljali še pred zadnjim zaprtjem, torej s predhodnim testiranjem. Novi semafor se sicer bistveno razlikuje od prejšnjega. Tudi v črni fazi omogoča delovanje potniškega prometa v omejenem obsegu, obratovanje vrtcev in šol za prvo triado ter za otroke s posebnimi potrebami, nujne laboratorijske vaje za študente, treninge in tekmovanja za vrhunske športnike, brezstične športe ter individualno vadbo družin. Kot je na novinarski konferenci povedal direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje dr. Milan Krek, je pandemija še vedno zelo prisotna v svetu in praktično ni države, kjer ne bi imeli okuženih ljudi. Imamo tri pomembne centre, Južno in Severno Ameriko ter Evropo, ki je v nekaterih državah bolj prizadeta kot druge celine. Problem predstavlja zlasti širjenje novega angleškega seba koronavirusa. Ta zelena barva čez nekaj tednov prekrila kompleten ekran in da bomo imeli večino britanskega seva. In to je tudi razlog, zakaj se bojimo. Hujša situacija, ker z porastom števila okužb z novim sevom se nam bo povečalo število tudi okuženih in tudi več hospitalnih sprejemov in večjo obremenitev na področju COVID-a. Tako da zdaj imamo te podatke zelo lepo prikazane zaradi naših zelo odličnih laboratorijev, ki delajo noč in dan za to, da nam te podatke tudi priskrbijo naprej. No, še tole, če številke vidite, da po regijah se delež tega britanskega seva je sicer različen, ampak v nekaterih regijah je že na 85%, kar seveda pomeni, da je regija zelo ogrožena. Tako in zdaj se nam je v studiju pridružil minister za zdravje Janez Poklukar. Dobar večer. Dobar večer. Najprej, če se dotakneva spremembe tega semaforja, ki se je napovedovala že kar nekaj časa, ne? Zakaj je do spremembe prišlo ravno zdaj, glede na to, da v preteklosti, zlasti v drugem valu, ne, kljub temu, da smo se striktno držali semafora, okužb nismo uspeli zajeziti. Zdaj pa vidimo, da se približujemo v nekaterih regijah celo črnim številkam. Zakaj torej se semafor spreminja na nek način, se ukrepi celo sproščajo? Ja, glejte, v drugem valu, ne, in pa tudi prvem, smo imeli določene ukrepe in seveda spremljali njihovo ne samo izvajanje, ampak tudi rezultate. In skladno s temi spoznanji seveda stroka v tem tednu ponovno pretresla sam semafor in glede na učinke posameznih ukrepov seveda predlagala določene spremembe. In te smo seveda danes predstavili v okviru spremenjenega semaforja. Samo rahljanje, ne,
o katerem govorite. Dejstvo je, da okolikor z zapiranjem javnega življenja ne bi bili uspešni, bi bili danes verjetno blizu ali pa celo v črni fazi in to ne samo po posameznih regijah, ampak celotna država. Tako da v tej trenutku pa smo med, bom rekel, oranžno in rdečo fazo. In iz tega, ker vemo, da je epidemija še vedno v rahlem porastu, vendar ne tako izraziten kot pred zapiranjem javnega življenja, je seveda treba ohraniti nek režim in to čim bolj enoten za celo državo, kajti tudi zapiranje javnega življenja ali tako imenovan lockdown ni bil po regijah, ne? Ampak je bil enoten za celo državo in z kontinuiteto določenih ukrepov, ki pa morajo biti, seveda nadaljujemo tudi v naslednjem fazu, ko smo nekako dogovorili, da nadaljujemo z ukrepi po semaforju, ki so predvideni v rdeči fazi. Gospod minister, ne, zdaj najbolj tak, lahko reče, odmeven ukrep, ki ste ga sprejeli, je odprava omejitve gibanja v nočnem času, kot temu praviloma rečemo. Zakaj ste ga odpravili, če smo še vedno v porasti, ne, kar se tiče števila okuženih? Kritiki pravijo, to je dokaz, da pravzaprav je bila policijska ura nesmiseln ukrep. Ja, najpomembnejši drugač ukrep je odprtje šol, kajti v rdečih fazi smo imeli šole nadaljavo, ampak o temu več kasneje. Kar se tiče sprostitve omejitve gibanja preko noči, to seveda ne drži, da ta ukrep ni bil učinkovit, vendar je imel svoj namen v svojem času. Ja. Ob seveda tako dolgo izpostavljenem tem ukrepu je seveda ta zgubil svojo vlogo in pa mesto, tako da in tudi situacija danes je drugačna, ne samo posameznik, ampak cela družba danes ve bistveno več od sami epidemiji in skladno s temu vsi skupaj danes imamo toliko podatkov, smo toliko, bom rekel, podprti, da vemo, kaj smemo, kaj ne, kaj prinaša rezultate v smislu epidemije in kaj jo poslabšuje. In zato seveda ta odprava nočne omejitve gibanja, vendar pa seveda ostaja v rdeči fazi omejitev združevanja ljudi. Ja, in kot že rečeno, omejitev gibanja na regije. Računate torej na samo zaščitne ukrepe prebivalstva. Zdaj, kar se tiče šol, odprte bodo torej v tej rdeči fazi. Kaj to pomeni? Ne, ali se je izkazalo v zadnjem času, da šole niso bile več vir okužb? Vas karkoli skrbi, glede na to, da bodo zdaj šole odprte v rdeči fazi? Zagotovo nas skrbi samo odpiranje šol, vendar seveda nas skrbi tudi zdravje otrok in pa izobraževalni proces, ki mu morajo biti otroci priča in ga morajo biti deležni. Tako da seveda odločitev ni lahka, vendar v tej skrbi za otroke seveda smo se vsi skupaj stroko tako zdravstveno kot šolsko odločili, da je ta ukrep potreben, da je nujen. In seveda hkrati je zdravstvena stroka predlagala, da se upelje prostovoljno samotestiranje tudi z vidika tega, da bom rekel, kot protivtež postavimo nek ukrep, s katerim bi lažje obvladovali situacijo oziroma zdržali z odprtimi šolami še 11 tednov, se pravi do konca šolskega leta. Kar se tiče srednjih šol, ta trenutek se srednje šole odpirajo po modelu C, se pravi po hibridnem modelu, polovica doma, polovica v šoli. Je pa potrebno poudariti, da četrti letniki so pa seveda stalno prisotni v šoli, zato da seveda uspešno pripeljejo svoj program nemoteno do konca in seveda pričnejo z opravljanjem mature v kratkem. Imeli ste tudi sestanek ne, z ravnatelji, z ravnateljicami, ali lahko poveste kaj več, kar se tiče samo testiranja otrok, ne, videla sva, da nekako ni bilo nekega velikega zanimanja, 20% otrok oziroma njihovih staršev je pripravilo oziroma je izrazilo interes za samo testiranje, recimo v osnovnih šolah, ta podatek je bil za srednje šole še nekoliko nižji. Sama informacija, ki je prišla v javnost glede tega samotestiranja, je bila morda preuranjena in tudi to zbiranje povpraševanja morda premalo pretehtano, kajti dejstvo je, da gre za ukrep, s katerim probamo opolnomočiti družbo, učitelje,
otroke. Skratka vse, da seveda zdržimo v tej epidemiji oziroma z njo do tega, da bomo imeli dosti cepiva in da bomo vsi precepljeni in bomo praktično čim bolj normalno živeli kot pred samo epidemijo. Čeprav vemo, da bo boj s temu še kar nekaj mesecev. Dejstvo je, da ko se pogovarjam z ravnatelji šol, z učitelji, starši, ne, bom rekel, v glavnem dobivam široko odobravanje. Ne. In tudi že sedaj imajo v marsikateri šoli preko 50% odzivnost, da so seveda otroci in starši pripravljeni pristopiti k temu projektu. In z vsakim dnevom, ko imamo samo izvajanje bolje predstavljeno, skomunicirano, upoštevamo in probamo slišati tudi pripombe za boljšo izvedbo, za spremembo. Več imamo seveda somišljenikov in verjamem, da tudi s samim izvajanjem bomo z dneva v dan imeli več tistih, ki se strinjajo in zavedajo, kako pomemben je ta ukrep. Ta trenutek, da ohranimo šole, v morda naslednjih mesecih pa tudi celo, da odpremo tudi kakšno drugo družbeno dejavnost na ta način ali pa celo gospodarsko. Bodo pa, čeprav razumem, zdaj samo testiranje potekalo v šoli, ne doma. Ja, po proučitvi praks v tujini, predvsem Avstrije, Češke, Anglije, ja, se je izkazalo, da je to seveda najprimernejši način z vidika samega obvladovanja celega procesa prostovoljnega samotestiranja. Morda samo še tole, kar se tiče ukrepov. Ne? Včeraj smo slišali odločitev ustavnega sodišča, ki je zadržalo do končne odločitve ukrep, ne, ki je bil sprejet o prepovedi potovanja v tujino. Predsednik vlade se je na Twitterju odzval z besedami, češ, da je to na nek način protislovenska odločitev, saj nam grozi, lahko rečeva, uvoz okužb v državo. Kako ste vi dojeli to odločitev ustavnega sodišča? Ustavno sodišče je seveda samostojna inštitucija, ki sama na podlagi dejstev presoja stvari, tako da verjamem v to, da poizkuša ustavno sodišče slediti svoji profesionalnemu namenu. Dejstvo pa je, da smo seveda imeli izstrena pomembne podatke, da okužbe predvsem težjih pacijentov prihajajo iz južnoevropskih držav, da so se v določenem momentu pomembno ravno iz tega naslova polnile naše intenzivne terapije in seveda iz tega vidika je bilo nekako potrebno sprejeti ukrep, ki bo omogočal vzdržnost našega zdravstva v primeru slabšanja epidemije. Tako da ta širši vidik je pač predvsem javno zdravstveni in verjamem, da iz predvsem tega razloga ta ukrep, ki ga seveda žal sodišče ni povzelo oziroma imelo morda enake predstavitve, kot jo imamo v zdravstvu, ampak ne glede na to, tudi ob razveljavitvi seveda veljajo predhodne omejitve prehoda mej, tako da meja se prehaja za negativnim PCR testom, ki je narejen v državah Evropske unije, tako da v tem trenutku smo tudi s tem delom zadovoljni, sicer ne tako kot sicer bi bili, ker nas skrbi za naš zdravstveni sistem, za naše zdravstvene delavce in pa kapacitete, ki jih imamo v zdravstvu, ampak že v bližnji prihodnosti verjamem, da bojo interventni zakoni prinesli določene spremembe, ki bodo v bodoče odpravili tudi take nejasnosti in dileme in verjamem, da se sodiščem ne bo potrebno ukvarjati z takimi pritožbami. So zdaj kakršnekoli težave, kar se tiče bolnišničnih kapacitet tekom tega tretjega vala? Je zdravstveni sistem zdržal, bo zdržal? Ta trenutek ali pa ta teden je bil predvsem porast posteljnih kapacitet na navadnih COVID oddelkih. Ne tako, kot smo beležili teden pred tem, ko je sledil predvsem porast na kapacitet intenzivnih postelj. Računamo, da skladno z spremljanjem in poznavanjem samega obnašanja epidemije, čeprav vemo, da angleški sev je nekaj novega, pa vendar računamo, da bomo v primeru še nadaljnega izvajanja ukrepov vseh prebivalcev
In izkoristil bi priložnost, ker se vsem zahvalil, ker so zdržali teh 11 dni, oziroma bomo zdržali teh 11 dni in pomembno pripomogli, da smo zamejili epidemijo in da ne bomo dosegali razsežnosti, če bomo le nadaljevali skladno z semaforjem in usmeritvami stroke, da bi presegli kapacitete zdravstva, kar je najpomembnejše, kajti potem začne padati kot domina cela družba. Pred kratkim ste spremenili strategijo cepljenja, kako uspešni smo tukaj, več kot 300 tisoč ljudi je očitno zdaj cepljenih, skratka, kje bomo do konca junija? Odgovor na to imajo v največji meri seveda dobavitelji oziroma proizvajalci cepiv. Po drugi strani smo seveda, ali pa je na nas odgovornost, da seveda izpeljamo ustrezno organizacijsko cepljenje in tako kot verjamem, da se bodo dobavitelji iz dneva v dan bolj držali dogovorov in pa napovedanih dobav. Tukaj ne izpostavim, da podjetje Pfizer praktično v celoti dobavlja količine cepiva, kot je bilo že dogovorjeno, tudi Moderna, morda nekoli manjših količinah. Imeli smo nekaj, ali pa imamo nekaj manjše dobave, ne nekaj pomembno manjše dobave, kot je bilo dogovorjeno z proizvajalcem AstraZeneca. V teh dneh prvič pričakujemo Johnson & Johnson. Tako da verjamem, da bomo počasi zmogli vedno večje dobave. Tudi dobava v mesecu aprilu je 347 tisoč cepiv. Vemo pa, da smo do aprila v prvih treh mesecih, če vemo, da smo začeli konec decembra, ne, dobili 330 tisoč cepiva. Se pravi, sam aprilu ne bi dobil toliko cepiva, če bodo vsi dobavitelji uspeli dostaviti cepivo kot v vseh prejšnjih treh mesecih. S tem, da naprimer Pfizer bo v mesecu aprilu dostavil 163 tisoč odmerkov cepiva, v maju 212 tisoč in v juniju 292 tisoč odmerkov cepiva. Skratka, po teh projekcijah, ki pa niso še povsem zanesljive, kot sem rekel, predvidevamo, da bomo imeli do konca junija preko milijon, lahko tudi 1,7 milijona, odvisno, se pravi, kakšne bodo uspešne izvedbe odmerkov cepiva, kar bi pomenilo, da bi mogli približno 50% prebivalstva pocepati z cepivom. Verjamem pa, da v mesecih preko poletja tudi tiste ostale, ki potrebujejo oziroma ki jih potrebujemo zato, da zagotovimo zadostno precepljenost in zaščito pred širjenjem tega virusa v družbi. Ja, in to verjetno pomeni, da bo jesen vendarle nekoliko prijaznejša, kot je bila lanska. Gospod minister Janez Poklukar, najlepša hvala za obisk v našem studiju. Hvala tudi vam. Trije preostali poslanci Desusa, Franc Jurša, Ivan Hršek in Branko Simonovič, prek odvetnika Francija Matoza od začasne vodje stranke Brigitte Čokl zahtevajo preklic njenih izjav v pismu članstvu in za nekatere medije, sicer bodo zoper nje sprožili pravne postopke. Spomnimo, ta je na prvi dan svoje funkcije v pismu članom stranke zapisala, da je podpora poslancev Desusa koalicijskemu zakonu o vodah vredna obsojanja in da so dejanja glavnih akterjev v stranki kriva za razklanost Desusa. Poslanci nočejo dojeti, da smo prestopili v opozicijo. Poslanci so osvojili neko svojo državo, ki je zagotovo podkrepljena strani vodilne stranke. Glede na to, da pa so naši poslanci izrazili, da ne mislijo več nastopati na naslednjih volitvah, je jasno, da želijo obdržati svoj mandat, je v torek dejala za Svet na Kanalu A. Svojih izjav Brigitta Čokl sicer ne namerava preklicati. Na prve ocene svetovalne službe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije kažejo, da so za april izjemno nizke temperature zadnje dni prizadele vse sadne vrste po vsej državi. Prizadeti so tudi vinogradi, oljke in zelenjava. Ponekod je pozeba po ocenah vzela ves pridelek sadja. Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije poziva državo k takojšnji pomoči in predlaga več načinov pomoči. Nekaj pridelka so lahko rešili tisti sadjari, ki so svoje nasade oroševali. Deloma je ponekod pomagalo tudi kurjenje oziroma dimljenje. Ob tem je vredno poudariti, da so vsi ti ukrepi do določene mere učinkoviti, a imajo omejitve, ki so jih tokrat predstavljale predvsem izredne nizke temperature za ta čas, ki so se ponekod spustile tudi
tudi do okoli minus 10 stopinj Celzija. Po podatkih Kmetijskega inštituta Slovenije so pri nas oroševalni sistemi urejeni na od 100 do 120 hektarjih sadovnjakov, kar je manj kot 3% vseh intenzivnih nasadov. Kmetijski svetovalci pa so v zvezi s postavitvami oroševalnih sistemov, ki so se torej tudi tokrat izkazali za zelo učinkovito zaščito pri pozebi, opozorili na številne birokratske ovire pri uresničitvi tovrstnih naložb. No in v studiju se nam je zdaj pridružil predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, Roman Žveglič. Dobar večer. Dobar večer tudi vam in vašim poslušalcem. Četrta pozeba, ne, v zadnjih 6 letih, gospod Žveglič, nekateri predelovalci so zaradi pozebe ostali praktično brez vsega predelka. Torej škoda med 70 in 100%. Ja, zdaj točne številke in procente škode je seveda težko ocenjevati, ampak tam, ki so bile, seveda moramo vedeti, da je pozeba trajala 3 dni, kar je nenormalno, ne? In tudi s tako nizkimi temperaturami so seveda ostali, bojo verjetno ostali brez vsega. Ja. Ja. Točno se bo pokazalo pa se le junija. Ne? Najbolj točno pa seveda potem, če bo že tudi kaj plodov gor, če bodo sploh dobri, če ne bodo črnine. No, problem je v tem, ne, ker nevarnost pozebe niti še ni minila. Ne? Pred nami je še celoten mesec april v skladu s tem, kar smo videli v zadnjih dneh, pa v zadnjih letih trendi nakazujejo, da bo takšnih vremenskih ekstremov in nevarnosti za pozebe še precej več. Ne? Ja, gledajte, v glavnem narava se nam ne bo prilagajala. Mi se bomo seveda morali prilagajati naravi, ne? Je pa res, da še tudi vsa znanost in vsa stroka niti še nima vsega razjasnjenega okoli takih ekstremnih temperatur in razlik. No, danes je bilo slišano na Kmetijsko-gozdarski zbornici, da tako hude situacije še ni bilo, češ zaradi epidemije nismo prodali lanskih pridelkov, po drugi strani pa so zdaj letošnji sadovnjaki prazni. Ja, pač tako je, ne? Nažalost, da se zaradi epidemije se je ustavila malenkostno, se pravi ne malenkostno, kar precej prodaja. Seveda tukaj moramo vedeti, če vdor tujih jabolk iz tujih trg na naše trge. Ampak če imate presežek iz lanskega leta, ja, zakaj ga ne morete letos recimo še prodati? Na vse ta pridelek se seveda prodaja, ne? Vendar se bo počasi sezona lanskih jabolk zaključila, prihaja letošnjo sadja, ne? Zgodne sorte in tudi ta kvaliteta je tisto, kar res ni v kontroliranih hladilnicah in tako naprej, je seveda vprašljiva in je skoraj neprimerna za prodajo, bolje primerna za kakšno predelavo za sokove. No, vi ste dejali, ne, da je pravzaprav državna pomoč nujna, če želijo nekateri sadjari preživeti naslednji 2 leti. Slišali smo pobude k sprejetju interventnega zakona. To je nekaj, o čemer že razmišljajo tudi na ministrstvu. Ne? Zdaj želite nekako sprejeti zakon o namakanju in oroševanju. Kako bi to rešilo vaše težave? Ja, gledajte, Slovenija je ena najbolj vodnatih dežel, ne, na tem svetu. Imamo pa seveda samo par procentov teh trajnih nasadov pod namakanjem in oroševanju. Veliko je temu pripomore tudi en kup birokratskih ovir, ko ne moreš dobiti soglasij za vodne vire, za dovoljenje za zadrževalnike vode. In seveda samih ostalih zadev, to rabiš po 3 soglasja iz različnih zadev, zato mi tukaj predlagamo, da bi bil eden zakon o namakanju in oroševanju, ki bi poenostavil te pridobivanje teh postopkov in da bi se seveda potem kmetje lažje odločali za investicije. Res pa je, da se bodo po takih katastrofalnih letih težko odločali za investicije, ker seveda zmanjkuje, ker nimajo denarja, nimajo se prav obratnih sredstev in zato tukaj seveda je seveda potreben pomoč države za razpisi za investicije. Ja, zbornica predlaga še več pomoči, neposredno finančno pomoč za vse sadjarske kmetije, ne, na zadnji odpis dajatev, najemnin, opustitev plačila vode, možnosti reprogramov kreditov. Skratka, vemo, da je minister v zadnjih 2 dneh že obiskal številna prizadeta območja. Kako se odzivajo na te predloge? So naklonjeni, se pogovarjajo z vami zdaj? Ja, ne, moram reči, zelo pohvaliti izredno kooperativno odnos ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Ampak ponovadi je vedno tako, te prve dneve po katastrofih smo seveda vsi složni, tudi bom rekel sočutni do kmetov, potem ko je treba pa seveda stvari udejaniti, se pa ponovadi zaplete. Ne? In zaplete se ponovadi ne na teh najvišjih, bom rekel, ministrskem ali vladnem nivoju, ponovadi se zaplete na nižjih ravneh.
Morda samo še tole, odprava administrativnih ovir pri neposrednji prodaji je nujna, zakaj? Ja, nujna je seveda zato, da se, da se seveda lažje prodaja, da nimaš teh vodenja raznih papirjev, davčnih blagajn in vsega tega. Skratka, debirokratizacija tudi v kmetijstvu. Debirokratizacija v kmetijstvu je seveda tudi zelo nujna in dobrodošla. Gospod Žveglič, najlepša hvala za obisk v našem studiu. Hvala vam za povabilo in lahko noč. V slovenski politiki se že dlje časa ne moremo domeniti, kdo bo novi ustavni sodnik Republike Slovenije. Po neuspešnih poskusih Anžeta Erbežnika, Andraža Terška in Barbare Zobec, leta se je umaknila že samo sama, bodo tokrat predstavniki ljudstva v kratkem odločili o novem kandidatu. Predsednik države Borut Pahor se je odločil za zasluženega profesorja na pravni fakulteti v Ljubljani in Mariboru, profesorja dr. Janeza Kranca. Izredni član SAZU in zaslužni profesor Janez Kranc poučuje na pravni fakulteti v Univerzi v Ljubljani rimsko pravo in pravno zgodovino. Na Univerzi v Mariboru pa bodoče pravnike poučuje o nemški pravni terminologiji. In s tem smo prišli do konca nocojšnje teme dneva, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Vidimo in slišimo se ponovno v ponedeljek. Želim vam kar se da lep konec tedna in lahko noč.